Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Tudi v občini Radenci občanke in občani v prvem krogu županskih volitev niso izvolili svojega prvega župana, zato bo potreben še drugi krog. Izmed sedmih kandidatov sta se minulo nedeljo najbolje odrezala dva kandidata, ki sta danes z nami. Lepo pozdravljeno, to sta gospod Roman Leljak in Emil Schmidt. Pozdravljeni. Dobar dan, pozdravljeni tudi z moje strani. Dobar dan. Morda, če pričnemo kar z vami, gospod Schmidt, uvrstili ste se na drugo mesto, je pa šlo precej tesno, le za 14 glasov ste premagali tretjo uvrščenega. Res je, tako so se volilci odločili in od takrat naprej razmišljam samo še o tem drugem krogu. Gospod Leljak, 740 glasov je bilo od 2700 tistih, ki so oddali, 2733. Ste pričakovali drugi krog, takšen izid, kakšen komentar? Seveda, ob tem, da je bilo sedem kandidatov in da so vsi kandidati aktivno nagovarjali naše občane, je bilo za pričakovati drugi krog in rezultat je pričakovan. Eno vprašanje za oba dva pa zelo isto. Bi se odločila za kandidaturo tudi, če aktualni župan, gospod Rihtarič, ne bi se torej odločil, da nam bo več kandidiral, torej če bi še vedno on naprej kandidiral, gospod Schmidt? Torej, o tem nisem razmišljal. Zgodilo se je, ko je aktualni župan napovedal, da ne bo kandidiral in takrat se je zgodilo sledeče, da smo se začeli pogovarjati, da so me tudi nagovarjali in sem se enostavno odločil z svojo ekipo, da nastopim na teh volitvah. Gospod Leljak, vi ste bili v drugem krogu že pred 4 leti. Je bila ta odločitev o tem, ni bila tako zrela. Vem, da sva se kakšne 2 mesece nazaj pogovarjala v Radencih, pa še niste bili nekako odločeni, da boste kandidirali. Seveda bi se odločil, tudi če bi gospod Rihtarič kandidiral ravno z tem, da se ne strinjam z njegovo politiko vodenja občina. Sem bil s tem razlogom tudi pred 4 leti na volitvah in tudi tesno izgubil. Seveda moje življenje publicista, pisatelja, tudi režiserja in scenarista, s katerim ukvarjam, zahteva veliko in moral sem se v sebi odločiti, ali bom za 4 leta pustil to delo in se posvetil županovanju. To je težka odločitev in ko sem jo sprejel, sem jo sprejel z srcem in bom tudi z veseljem opravljal to funkcijo, če bom izvoljen. Gospod Schmidt, ste bili tudi vi tako izrazito nezadovoljni z vodenjem aktualnega župana? Življenje je tako, da napredek vedno zagotovijo spremembe in v vsakem trenutku so spremembe potrebne. Tudi danes so za jutri potrebne spremembe in tudi sam bi nekatere stvari naredil drugače, če bi že bil takrat župan in spremembe seveda so potrebne. Morda na tem mestu predlagam to, kar naša soočenja na TV Ideja odlikuje oziroma neka vendarle drugačnost, možnost, da kandidat eden drugemu postavite vprašanje, pa morda gospod Schmidt na tem mestu vprašanje za gospoda Leljaka. A kaže na začetku? Ja. No pa smo lepo začeli. Torej, moje vprašanje, Roman Leljak, je sledeče, z ozirom na to, da ste v osebnem stečaju, ali je občina Radenci tudi upnik? Da ali ne? Občina Radenci ni upnik, je pa v bilančnem minusu. Gospod Leljak, kratek odgovor, pa morda vprašanje še za gospoda Schmidta. Prej pa replika? Se bomo še tem dotaknili. Ok. Občina Radenci ni moj upnik, nikoli ni poslovala z mano. In nikoli od občine Radenci nisem prijel niti enega evra. Moje življenje je vsem znano. Poznajo me vsi in vedo, kaj počnem in kaj delam. Vprašanja, ki jih postavlja gospod Emil Schmidt, na njih odgovarjam že zadnjih 60 dni. 60 dni in sem vedno prepričan, da so vprašanja na ta način, ko vsi poznamo, kaj je to, kakšno je življenje, zelo na nek način edina možna proti meni, ker ve, da so moja programska usmeritev za razvoj občine Radenci popolnoma drugačna kot njegova, da imam
veliko, veliko idej, ki jih nažalost v občini Radenci nismo razvijali in poskušajo potem me očrniti za mojo zgodovino, ki je pač bila taka. Grehi so življenjski, mnogi jih nadijo, ampak največji je greh, če grehe ponavljaš. Če se od grehov nekaj ne naučiš, jaz mislim, da sem tudi veliko dobrih stvari nadel v tej družbi in da potikanje vseh tega za nazaj nima smisla. Pogovarjamo se raje o programih, o tistem, kar je treba v občini narediti in nam bo veliko bolje. Pa vendarle, morda res preden gospodu Šmidu postavite vprašanje, vaš odziv, ste zadovoljni s tem odgovorom? Deloma. Torej, pred mano je dokument, kjer so priznane terjatve strani stečajnega upravitelja in občina Radenci je upnik v tem postopku. Mi lahko navedete točno razlog, zakaj? Vse je v tem poročilu notarja, to je dostopno in ne nameravam zdaj tukaj razpredati tako dalje. Življanje tukaj v tem dokumentu je razvidno, mislim, da ste pismeni preberite, da bojo gledalci slišali, kaj tu piše. Kaj želite, da preberem? Preberite, terjatev. Kaj pa? Izvolite. Morda, da bomo res vedeli, kakšna je terjatev strani občine Radenci v tem osebnem stečaju, gospoda Leljaka. Samo znesek je naveden, občina Radenci, Radgonska cesta 9 in tu so te cifre in priznane terjatve strani stečajnega upravitelja. Skupaj je glavnica 2 milijona 236 tisoč, z vsemi obrestmi pa 7 milijonov 957 tisoč. In jaz sem si izračunal, da bi moral, oziroma, če bi 40 let županoval. Morda, če res razjasnimo, ampak kakšen del od tega je strani občine Radenci? Povejte mi, kateri znesek je to, ki bi ga jaz najdolgoval občini Radenci, iz katerega naslova. Če ste prišli s tem dokumentom, vem ga, povejte javnosti. Prosim vas, ne na to, kar se že zdavnaj ponavlja v tej časopisi, ki brez nekih preverjanj nekaj objavlja za to, da so aktualni. Povejte konkretno, kaj sem dolžen občini Radenci. To morate vi najboljše sami vedeti. Gospod, tu je ta dokument, ki je dostopen. Morda, če pojasnite vi, torej, če gospod Šmit ne želi prebrati iz dokumenta. Torej, moje vprašanje je bilo, da ali ne. Vse drugega nočem slišati. Gospod Šmit, ničesar nisem dolžen občini Radenci. Dobro. Prav nasprotno. A prav nasprotno občina je dolžna vam? Ne. Pa ste rekel prav nasprotno? Dobro, če to bote. Okay. Jaz bi prosil, da najno soočenje ni soočenje za življenje in smrt. Naprej bomo živela v občini Radenci in gospod Emil nima smisla. Vseh razvojnih tem se bomo nadaljevanje še lotili, ampak morda je vseeno prav, da to na začetku nekako razrešimo, da lahko potem se pogovarjamo o drugih stvarih. Pa morda res na tem mestu vprašanje za gospoda Šmita z vaše strani. Gospod Emil Šmit, vi ste član SD-ja, socialdemokrato. Vaša stranka je tudi bila najmočnejša v zadnjih 4 letih, ko se je vodila občina pod vodstvom gospoda Rihtariča. Mi lahko navedete 2 konkretna razvojna programa, ki ste jih predlagali kot stranka gospodu Rihtariču. Torej to, da smo imeli 3 člane občinskega sveta, definitivno drži. Ob tem bi rad pripomnil, da pa ste vi z svojo ekipo, zdaj govorite, koliko ste hoteli vplivati na sam razvoj, dali odstop, torej sta 2 svetnika odstopila z občinskega sveta, kar je imelo za posledico, da so bile še 1 volitve, kar je bilo cirka 20 tisoč evrov dodatnega stroška za občinski proračun. Kaj se pa tiče naših svetnikov, so podpirali vse razvojne projekte, ki so bili izvedeni ne samo 1 ali 2, konkretno zdaj iz glave vam res ne bi mogel povedati, so pa podpirali vse projekte, definitivno. Sam namreč nisem bil aktiven v samem občinskem svetu in zato tako podrobnosti res iz samih sej ne poznam. Ja, gospod Šmit, spet poskušate stvari očrniti v svojih odgovorih.
lista Civilna iniciativa lani ni povzročila to, da bi moral pred štirimi leti, da bi moral biti še tretje volitve, namreč povzročila je to delo občinske uprave, ker so, bi se morale volitve izvediti tudi za krajevne skupnosti, ker se v rednem delu niso, tako da bi morale biti volitve na vsak način in mi jih kot takšne z odstopom jih nismo povzročili. Mi smo odstopili samo iz enega razloga, zato ker občinska volilna komisija ni dovolila ponovno štetje. Predlagam, da se zdaj res dotaknemo malo bolj prihodnosti, malo bolj vaših programov. Gospod Šmit, vi v svojem programu po svojih nastopih velikokrat izpostavljate ta turistični vidik. Omenjate torej, da bi Radenci ponovno turistično zasijali, o ponovni umestitvi občine Radenci na zemljevid elitnih turističnih destinacij. Ampak vendarle, bili ste član in nekaj let ste bili tudi predsednik turističnega društva Radenci. Zakaj se v tisti vlogi niste še bolj uspeli uveljaviti v tej razvojni funkciji turizma v Radencih? Nedvomno sem se uveljavil v tistem času z samim turističnim društvom in turistično društvo Radenci še vedno zelo dobro dela. Odlično smo sodelovali tudi z turističnim društvom Kapela. Moram povedati, da imamo v Radencih dve turistični društve in ogromno nekih projektov je bilo narejenih, ampak morate razumeti, da enostavno turistično društvo, ki dobi 5000 ne more narediti več, kot je naredilo. Skušali smo seveda vplivati tudi na samo politiko v sami občini. Sodelovali smo z največjim ponudnikom turističnih storitev, to je z zdraviliščem Radenci. Speljali nekaj skupnih projektov, oživeli smo tudi samo dogajanje v parku po tistem neurju, ki je park razdajalo. Tako da tukaj sem pa res za svojo ekipo naredil maksimalno, kar se je v tistih trenutkih dalo narediti. Ampak vendarle, v preteklosti ste bili tudi podpredsednik občinskega odbora za šport in turizem. Je potem bilo tudi delovanje tega odbora in občine neuspešno, če je danes stanje, kot sami opisujete, tudi radenskega turizma slabo? Torej, ne v preteklosti, sem še trenutno, dokler me ne zamenjajo, sem še vedno podpredsednik odbora za turizem in šport. Torej, tukaj v tem odboru ni samo turizem, ampak tudi šport in zelo tvorno smo sodelovali v pripravi sklepov, ki so bili predlagani občinskemu svetu, vsi člani in smo se strinjali tako okrog turizma, kako tudi okoli športa. Gospod Leljak, kaj je šlo v turizmu v Radencih v zadnjih desetletjih, lahko rečemo, kaj je šlo narobe? Razvoj turizma v Radencih se je razvijal stihijsko, pač odvisno od posameznih individualnih idej in nikoli ni bilo narejenega srednjeročnega, dolgoročnega razvoja turizma v občini Radenci. Nikoli se ni razmišljalo, katera bo tista prava smer turizma, ali bomo nadaljevali tisto, kar nas je dvigovalo v višave turizma pred letom 90, ali pa bomo se spustili na nekakšne individualne želje posameznikov. Nažalost smo šli v to smer. Ne krivim samo občinske uprave in občinska vodstva. Seveda je posledica slabšega turizma v Radenci tudi to, da je termalno kopališče Radencev spreminjalo lastnika, spreminjalo svoj koncept iz turističnega in klasičnega turizma v zdravstveni turizem, kar je seveda imelo na okolico posledico. V vsakem primeru pa je bilo potrebno delati razvojne načrte. Prav žalostno zgleda, da eno mesto, ki je od 90. leta sodilo med 5 top destinacij turizma v Sloveniji, na primer za potrebe konkretnega turizma, samostalnega projekta v Evropski skupnosti nismo pridobili niti enega sredstva. Malo smo jih pridobili, ampak v povezavi z drugimi projekti, ki so jih pokrajine ali pa država pripravljala in smo se tam priključili, da bi pa samostojno naredili en evropski projekt za potrebe turizma, pa nažalost v Radencih 27 let nismo. Ampak vendarle, tudi sami ste se na svoji podjetniški poti lotevali turizma, gradnje turističnih kapacitet, mislim, da na Kapelskih goricah, sicer ne neposredno kot lastnik, ampak tudi iz tistih projektov izhajajo terjatve v vašem osebnem stečaju. Kaj je šlo pri tistem projektu narobe in ali lahko zagotovite, da če boste vodili občino in tudi usmerili turistično strategijo in turistični razvoj, da tam ne bo šlo kaj narobe, podobno kot je šlo pri tistem vašem projektu?
No, v tistem projektu ni bilo narobe ničesa, kar se finančnosti tiče, gre samo za to, da je bila posledica mojih grehov iz 93 let takšna, da pač nisem mogel naprej upravljati to dejavnost. Moj oče, ki je lastnik, je tega fizično ni zmogel, sam pa sem bil prisiljen videti nekaj položaj, zato sem prekinil dejavnost na enem največjem sponu. Moram povedati, da smo mi objekt, ki je še sedaj v naši lasti, preko 20 sob polnili 100%, da je bilo, se pravi, preko 90% ležišč popolnjenih, da je bila aktivnost zelo velika, da so vsi drugi ponudniki turističnih oziroma gostinskih ponudb v gastronomskih na občini oziroma na Kapeli in okolici imeli koristi od tega. Vozili smo, svoje stranke tudi v Vržeji, v Radin, tudi v Male Moravce in podobno. Ja, nekateri stvari se ne da v življenju prijeti, ampak tisti, ki me poznajo iz Radenc, vedo, kako sem delal. In ta način delovanja s takšnim pristopom je tisto, kar bi Radence spet dvignilo v tisto željo, ki hočemo. Seveda, zasebnik ni dovolj, potrebno je, da se povežemo, da naredimo razvojni program Radencev, da v tem razvojnem programu poiščemo sredstva, ki se nam nudijo, zgradimo preko potrebne objekte in ne smemo samo razmišljati o tem, kako bomo dobili 146.000 evrov turistične takse od hotela Radin in s tem denarjem pričakovano delati na razvoju turizma. Gospod Špit, se boste lahko odzvali, ampak vendarle še moje vprašanje. Mnogokrat, ko je govora o turizmu v Radencih, nekako številni s prstom kažete na zdravilišče Radenci, kot da je ključna težava pri njih, ampak vendarle, 148, skoraj 150 tisoč, skoraj 150 tisoč nočitev zagotavlja zdravilišče, mislim, v večji meri verjetno v tem deležu nočitev, ki se ustvarjajo v občini Radenci. Kje je težava pravzaprav? Je premalo sodelovanje med občino, med razvojnimi institucijami in tem največjim turističnim ponudnikom ali pa kje druge? Torej, naj povem, da hvala Bogu, da imamo zdravilišče Radenci, ki nam pripelje toliko in toliko gostov. Seveda bi pa morali mi v lokalni skupnosti poskrbeti za to, da tisti gostje, ki prihajajo v Radence, lahko doživijo nekaj doživetja tudi izven hotelskega kompleksa. Torej, veliki problem je denacionalizacijski postopek, ki še ni končan. Torej, občina ne sme vlagati v infrastrukturo, ki ni v njeni lasti. In trdim, da so vse sobe po hotelih, savne, bazeni in vse ostalo skoraj popolnoma enake. Torej, gostje se vračajo nazaj na tisto destinacijo, tudi sam jaz osebno, tam, kjer sem nekaj doživel. In narediti doživetja, pripraviti doživetja tem gostom, da bodo odšli iz bazenskega oziroma iz hotelskega kompleksa tudi ven med ljudi, na naše lepe griče, na Kapelo, pokušati dobro vino, iti v vinotoče, pojesti dober tunkenfleisch, če se izrazim po domače, ker ga imamo ogromno. Torej, od tega turizma bi morali bistveno več imeti vsi občani in občanke občine Radenci. Pa je to odvisno od zdravilišča Radenci ali od okolice? Od vseh. Torej, tu je potrebno sodelovanje, sodelovanje in še enkrat sodelovanje. To sodelovanje je že na dobrem nivoju, stvari se popravljajo in ko bom izvoljen za župana, bo do te zadeve oziroma to sodelovanje, sem prepričan, bistveno boljše. Gospod Leljak, kako bi se vi lotili te zagate z denacionalizacijo, z objekti, ki so v parku, na vse zadnje tudi zemljišči v parku, ki je v klavrnem stanju? Tudi tam, kakšni objekti, pred kratkim je v enem izmed njih tudi zagorelo. To je bil pravzaprav, celo dveh, ja, to je pravzaprav nek odraz stanja v parku. Ja. Bog nam pokaže, kaj je z nami narobe. Ja, problem je denacionalizacija. Toda tudi to, glede denacionalizacije občinskim vodstvu in pa zadolženim za to na nek način
dajem neko negativno mnenje, glede na to, da so se pustili stihijsko, da pač tu nič ne moremo. To ima upravna enota Radgona, ki vodi postopek, oziroma sodišče v Ljubljani, ki vodi postopek, in še tretji postopek je na sodišču v Novem mestu. Ne, lokalna skupnost bi seveda lahko še to zadevo reševala, se aktivno vključevala, se povezovala tudi z gospodom Šaričem, poiskala možnost nekega dogovora. Se spomnim že 90. leta, ko je gospod Šarič nazadnje bil v Radencih, takrat je ponudil takratnemu županu gospodu Šeferu, da bi se vsega odrekel za takratnih 5 milijonov mark, pa seveda takrat to z naše strani ni bilo sprejeto. Obžalujem tako odločitev, ker če bi to takrat bilo sprejeto, takrat je bila še v zelo dobri formi in Radenska in zavelišče Radenci, tudi država, tudi občina je bila v začetku in bi se verjetno našla sredstva, ki bi pomenilo zdaj popolnoma drugačno sliko. Moram povedati, da sem z gospodom Šaričem, vnukom, bil v kontaktu in še dan danes. Tudi nekateri krajani, namreč oče Šarič je bil mnogim boter, si jim dal kontakte, da so se mu lahko javili in so tudi v pismenih stikih, naprimer gospod Pelcl. Ja, tudi z njihove strani obstaja upanje, da bi bili povabljeni v Radenci, da se sedajo z lokalno skupnostjo in da so pripravljeni ponuditi roko. Spravo, neke rešitve bi lahko našli tudi izven tistih tradicionalnih poti, ki pa so do sedaj vedno bili izgovor, nič ne moremo narediti, ker je vse pod analizacijo in razvoj ne more za tega biti dalje. Mislim, da je bil to samo izgovor, da ni bilo potrebno delati in poboljšati to turistično ponudbo v Radenci, ki je resnično klavrna in se tukaj strinjam oziroma povem, da lokalna skupnost ni nobenih aktivnosti načrtovala, da bi vse te goste, ki jih navajate, ki so plačali tudi to 150 tisoč turistične takse vsako leto, ni ponudila nekaj, kar bi imeli izven hotelov. Nekaj zgradb, ki se rušijo, poskušali so z nekim zaseditvijo, z drevoredom, ki je tudi ta propadel. Dodatnih ponudb ni. Mi danes v občini Radenci imamo problem, da nimamo niti ene, da imamo samo pizzerijo, da nimamo niti prave restauracije v razen hotela Radin. To je. Omenili ste restauracijo, pa morda na tem mestu vprašanje, ki ga je postavil bralec na Sobota Info. To bo isto vprašanje za oba dva, pa bom kar citiral. Imel bi vprašanje glede bazena in nekdanje restauracije, ki je ob bazenu. Kaj bosta storila glede tega? In še, to je sramota Radenec. Povejte, gospod Šmit, kaj bi vi s kopališčem letnim, z bazenom, tudi restauracijo? Strinjam se, da je to sramota za Radence. In to je ena izmed prvih stvari, ki jih bomo uredili. Kar se bazena tiče, absolutno v partnerstvu z soinvestitorjem, torej zasebno partnerstvo, zasebno javno partnerstvo. Imate že konkretno morda koga v mislih, da ne bomo preveč na splošno govorili? Ste lahko konkretni? Imamo, vendar ne morem biti konkreten, vendar še enkrat moramo razrešiti samo lastnino, tudi zelenih površin, ki so okrog bazena, in to bo ena izmed prioritetnih nalog, ki se jo bomo lotili in se jo že lotevamo. In kar se denacizacija tiče, je tudi z naše strani so že aktivnosti, da bomo šli vse do vlade in tako naprej, kajte kar tak, ne vem, če se da dogovoriti z vnukom, to so zakonske regulative. Se strinjam, hvala Bogu, gospod Leljak, če ga imate, pripeljite ga takoj, ko prijete za Avstralijo ali pa že prej, naj pride v Radence in jaz prvi podpišem. On je v Ameriki. Vem, ja, ampak verjetno ne bote uspel iti in v Ameriko in v Avstralijo, ker mislim, da odhajate se, pardon, ker sem to spohomenil. To je osnovna zadeva. Seveda pa,
bazenskem parkovnem kompleksu in samem bazenu spada tudi restauracija, tako kot je bilo nekoč. Najraje bi seveda videl, da bi to bilo zgrajeno sama restauracija in ta del, ki še je tam, takšen, kot je bil. Kajti tudi sam se spomnim kot otrok, da smo se hodili tja kopat in mi je to ostalo v spominu in to si Radenci zaslužijo, da naredimo nazaj. V aktualnem mandatu oziroma iztekajočem se mandatu je bila na mizi občinskega sveta tudi ta možnost, da bi se tam vzpostavilo naravno kopališče, torej ne klasični bazen, naravno kopališče. Gospod Leljak, se vam zdi to dobra ideja ali bi vendarle uredili tam klasični bazen? Bil sem absolutno proti tega biološkega projekta, ki pač ni imel prave realne podlage v tem, da bi bil tudi na tem mestu zgrajen, ker pač nimamo vode tako na način, da bi jo prepeljali in da bi potem rastline lahko te vodo prečiščevali, ampak bi lahko uporabljali samo vodo iz rednega priliva, se pravi vodovoda in to pač ne bi šlo. Tudi drugot imajo glede teh projektov zelo slabe izkušnje. Če bi povedal takole, seveda občinski sveti vseh ta, vsa ta leta so na vsakih volitvah obljubljali, da bojo zgradili ta bazen, da bojo vrnili ta kompleks, tako kot je nekoč bil. Veste, nekoč je to pomenilo nekaj. Tudi Radin, Radenska, ta bazen je bil daleč na okolje edini, ki se sploh imel to funkcijo. Danes je to malo drugače, zato je potrebno ne spet z nekim zasebnim, javnim partnerstvom iskati spet nekega zasebnika, ki bi nadil nekakšen bazen. Potrebno je resnično rešiti najprej lastniško problematiko kompletnega dela, potem pa z projekti Erasmus ali pa nekaj drugih, ki se zdaj v tej perspektivi 2019-2023 pripravljajo oziroma se ponujajo vsem evropskim državam in tudi lokalnim skupnostim narediti projekt, ki bo več funkcionalen. To pomeni ne samo bazen v tistem smislu, da bo ga uporabili tistih mesec dni v avgustu vsako leto, pa še to je danes odvisno vsakega leta, ampak tudi vse drugo, kar bi dalo popolnoma novo obliko tega parka in tega dela Radencev, da bi Radenci resnično postali veliko bolj prijazni, ki bi ponujal nekaj več. To pa pomeni, da moramo narediti projekt, program, ki bo točno programiran v bodoče, pridobiti ta sredstva in to narediti. Ne moremo stihijski se dogovarjati z enim zasebnim investitorjem, bomo naredili nekakšen bazen in potem bomo se še naprej mučili o tem, kdo bo pokril zgubo oziroma kdo je ne bo. Tako kot se dogaja tudi s takšnimi podobnimi bazenimi po pomorju. Kar nekaj slovenskih občin se je v zadnjih letih precej drzno lotilo določenih turističnih projektov, Pivska fontana v Žalcu, Vinarium, v Lendavi na vse zadnje tudi Vulkanija. Nagrado, gospod Šmit, verjetno bo premalo to zanašanje na neko nostalgijo, na neke stare čase. Imate morda v svojem programu kak konkretni, res nek tak inovativni projekt, ki bo privabljal večje število ljudi v Radence, ki bodo, konec koncev, to je pomembno, tukaj tudi zapravljali svoj denar? Točno tako, seveda v našem programu, ki je kar obširen, imamo kar nekaj zapisanih atrakcij, da se tako izrazim. Morda eno, če izpostavite. Kulturno-turistična atrakcija Escape Room, vezana na našega največjega pa najbolj poznanega mačka v Sloveniji, ne, to je Kaja Tenakoviča, ki je obenem tudi častni občan občine Radenci. To bi uredili v samem parku, nekaj stavb, kot smo že dejali, je ena izmed takšnih, bi bila primerna tudi za to. In pa smo že v dogovorih tudi z Radensko, kajte Radenska praznuje prihodnje leto 150 let, odkar se je napolnila prva glinena steklenica Radenske. Torej, vrniti moramo nazaj muzej, kot je že bil. Mi pa še bomo to nadgradili z podzemnim muzejom v hodnikih, v smislu, kot imajo to tudi rudarje. Pa bo to projekt občine ali projekt Radenske? Vi ste namreč, če se namotim, Radenski zaposleni. Jaz sem Radenski zaposlen. To bo skupen projekt, tako Radenske, kot zdravilišča in lokalne skupnosti. Seveda pa, kolikor se bo dalo prijaviti na sredstva, jih bomo počrpali v čim večji meri. Gospod Leljak, bo to dovolj ali pa še kakšen projekt? Seveda, takšni
posamezni predlogi spet nagovarjajo. Pričakujemo spet takšen stihijski razvoj, en mali projekt, ki bo v bistvu en delček rešil, vse ostalih 98% pa ne bo rešeno. Z ekipo mladih podjetnikov, Radenci, ki me podpirajo, smo se dogovorili zelo jasen projekt. Mi bomo naredili, se pravi, telo, občinsko telo, strokovno telo treh članov, kateri smo že dobili njihovo soglasje. Kdo bo to, če lahko izdate ta imena? Lahko vam povem. To je gospod dr. Beno Štern iz Ljubljane, ki že sedaj predava in vodi podjetje za pridobivanje evropskih sredstev. To je gospod dr. Matjaž Majcen in Henrik, bivši minister za... Gospod Gerkeš, verjetno? Gerkeš, bivši minister, ki so privolili na nek način, da bojo kot zunani sodelavci nam pomagali v tisti glavni obliki, da naredimo strategijo razvoja turizma in tudi drugih področij v občini Radenci, da bomo, se pravi, evidentirali prave projekte, jih načrtovali in iskali možnosti in se prijavljali na tista centralizirana in decentralizirana sredstva, projekte, ki jih nudijo v naslednjih 4 letih. To je edini način, da se rešimo iz tega problema. Vse ostalo, kar bomo reševali z občinskim denarjem, občinskim proračunom, kar se je do sedaj delalo, ko smo za vsako infrastrukturo najprej porabili, poiskali, pogledali, koliko denarja imamo na računu in z tega računa plačevali. Ne. Mi moramo nastaviti projekt, program, ki bo pustil občinski proračun in da dobimo sredstva od drugod, občinski proračun pa namenjati za poboljšanje življenjih občanov, za kulturo, športom, šolstvo in vse tisto, kar ljudje vsak dan rabijo. Nekaj se mi zdi zanimivo. Mislim, da nobenim izmed vaju pri teh turističnih projektih pri turističnem razvoju ni omenjal reke Mure, ki teče po ozemlju občine Radenci. Zelo blizu je na vse zadnje tudi temu kompleksu zdravilišča po tisti strani, ki sicer vodi do tja. Kaj nameravata storiti z Muro? Jo pustiti takšno, kot je, jo obujati v kakšnem turističnem smislu? Mislim, da sta oba proti elektrarnam na Muri, ne? Kaj se mene tiče, imamo v programu zapisano razvoj trajnostnega turizma ob reki Muri, ki ga treba absolutno razvijati. Če me sprašujete za elektrarne, jaz si v turistični občini nekako najbolj betona ne želim. Ne bom rekel, da sem absolutno proti, ampak opozarjam na to, da še vse negativne posledice ob primeru izgradnje elektrarne na reki Muri pri Hrastje Moti niso poznane. Jaz vem, da bi nekateri ljudje morda ob tem tudi zaslužili, kajte kar nekaj parcel bi se tam odkupilo. Konkretno moja družina ima nekaj parcel ob reki Muri, ampak z ozirom na to, da je to, v bistvu, so pljuča naše Mure, ti gozdovi, ki jih imamo tam, da pustimo zanancem čisto neokrnjeno naravo, je vredno oziroma neprecenljivo. Zato mi sigurno v naši družini ne bomo za izgradnjo hidroelektrarne, seveda, če se bo pa večina odločila in če bo stroka dokazala. Drugače, bojim se pa, da je tukaj predvsem v spredju interes kapitala. Ampak vendarle, kakšen turizem bi tam razvijali? Rekli ste sicer trajnostni, ampak ta pojem se mi zdi, da se v zadnjem času kar široko uporablja brez neke konkretizacije. Ne vem, želite tam morda urediti kak pristan za čovne, ki se peljajo mimo, kakšno obrežje urediti? Kako bi tja privabili ljudi in jim pokazali to neokrnjeno naravo? Absolutno. V dogovorih smo že tudi z občino Apače. Torej spusti po reki Muri od Apač skozi Gornjo Radgono do Radenec in še naprej. Kolesarska steza, sprehajalna steza, recimo Gornja Radgona, Lisjakova struga do Radenc, že čudovito narejena pešpot. To pešpot bi trebalo nadaljevati. V mislih imam tudi povezovanje recimo z občino Murska Sobota, kajti tudi na njih mejimo, če naši občani in občanke to vedo, se pravi z kolesarskimi stezami. Imamo tudi
že izdelan projekt oziroma se že izvaja, bi ga pa potrebno bilo še nadgraditi. To je, imenuje se Dol pa gor kre reke Mure. Torej, iz Radenec gremo do Petajnc, Petajnc do Bad Radkersburga, prečkamo mejo, navidezno mejo, ki je seveda več ni, se vrnemo nazaj v Gornjo Radgono in v Radence. To nameravamo nadgraditi z, torej smo v dveh državah, z pohodom oziroma kolesarjanjem po štirih državah. Tukaj že imamo tudi v mislih evropski projekt, iz katerega bomo lahko tudi črpali sredstva. Gospod Leljak, kaj storiti z reko Muro? Ja, največji problem je seveda v tem trenutku vlada Republike Slovenije, kateri del je tudi vaša stranka, gospod Emil. Hvala Bogu. Prva odločitev, ki so jo povedali po izvolitvi, prav res prva odločitev je bila, naša vlada ne bo podpirala izgradnjo hidroelektrarne na Muri. Seveda takšna izjava ima širše posledice. Posledice ima zato, ker ta izjava ni dolgoročna, ampak se je samo za čas te vlade, ki jo vemo, da pritiski raznih gospodarstev, raznih civilnih inicijativ, združen in podobno, na eni strani za, po drugi strani proti. Se pravi, mi nimamo dolgoročne vizije strani naše vlade, ali bodo kdaj dovolili ali ne bodo. Se pravi, lahko pričakujemo tudi naslednji vladi, da pa ta vlada mogoče bo. In seveda tukaj potem predstavlja na lokalni skupnosti zaboro razvoja. Namreč, mi seveda zdaj lahko v eni koheziji projektov Erasmus, pa ne vem kateri, ki prevedevajo, da se občine povezujejo in da takšne pridobivajo sredstva za razvoj vseh teh zadev, kar je navedel, Emil, s katerim se strinjam, da bi bilo lepo to obrežje urediti v sprehajalne poti, tudi da se tam naredi kakšna ponudba, ampak nam bojo na evropski ravni oziroma na državni ravni zavrnili ravno zaradi tega te projekte, ravno zaradi tega, ker ne vedo, da ali bojo projekti dolgoročni, ker ne vemo, kakšen bo razvoj Mure glede gospodarstva. Tukaj je problem. Zato tukaj je tisto, kar bomo nažalost talec države. Moramo pa v tem času urediti tisto, kar nam lahko pomaga pri ureditvi ostalih projektov turističnih v samem mestu Radencu in pa seveda na obronki Kapel, Janžev vrh, Hrašenski vrh, Radenski vrh in vseh ostalih. Se pravi, ponudbo, nažalost, moramo tukaj temeljiti na turizmu, Muro pa počaka, da vidimo, kakšna bo ta konč konco državna strategija in pritiskati na državo, da dobimo jasno vizijo, kako bo naprej. Ampak vendarle, ko smo govorili o Radenskem parku in postopkih denacionalizacije, ste vendarle dejali, da pa se mimo teh postopkov da tudi nekaj vendarle narediti, da je možna aktivnost. Zakaj sveda, potem to ni možno pri reki Muri? Zakaj je potrebno čakati še verjetno naslednje 3-4 leta? Ker tukaj imamo nekoga, ki zahteva povračilo in tisti, ki zahteva v vseh civilnih postopkih, lahko omakne zahtevo čez noč in se sodni in upravni postopki končajo. Dogovor, z meditacijo, karkoli. Ampak tudi po tukaj drugih pomorskih občinah razvijajo turizem, če se upravo čelo na Muri. Jaz nisem povedal, da nisem protiv tega, daleč od tega, ampak da nam bo takšna situacija zelo otežila predobivanje sredstva, zato ker tukaj bomo ocenjeni slabo in tudi vsi ostali smo. Seveda bomo pa projekte, ki jih gradimo, ki bomo dolgoročno načrtovali v občini Radenci za razvoj vsega skupaj, naslanjali tukaj del in poskušali del reševati, koliko se bo dalo. Sem pa pripričan, da pa povezovalna sredstva med občinami, ki bi dokončno reševala problematiko Mura, nam Evropa ne bo financirala, dokler ne bomo dobili jasna stališča vlade Republike Slovenije. Torej, biosferno območje in Natura 2000 je bilo razglašeno rezervat, torej Mura je evropska Amazonka in tukaj je absolutno vse na naši strani, da se verjetno te elektrarne ne bodo gradile in Evropa bo dala denarja, če bomo dali prave projekte. Jaz se strinjam, da se ne bo gradilo, samo kdaj bomo imeli pa jasno stališče, da se ne bodo gradili. Zadeva ni od akta. Veste, to, ko ste rekli, da ti projekti postanejo, povejte mi, bili ste občinski svetnik, tudi zdaj ste podpredsednik za šport in turizem, zakaj to že zdaj nimamo potem vključeno in v ponudbo Mure? Zakaj smo tukaj v Radenci zaspali? Vse ste zadnjih 10 let nosili ste politike v Radencih. In prvi odgovorni za njo.
Morda a jaz prvi odgovorim? Ja. Zanimiva morda to debato z še enim zanimivim vprašanjem, ki smo ga dobili na sobota.info.com. Brownci so ga postavili. Isto vprašanje zopet za oba. Kaj boste storili, da boste zagotovili ohranitev 50-letne tradicije kegljaškega športa v Radencih? Gospod Šmit. Absolutno. Keglišče je eno izmed tistih stvari, ki jih imamo v Radencih. Prej smo malček jamrali, kako nič nimamo. Mi imamo ogromno stvari. Ogromno stvari, ki jih nekatere občine nimajo. Torej, začeli smo pri keglišču. Imamo zunanje in notranje teniška igrišča. Imamo mini golf igrišča, ki ga bomo obnovili. Imamo golf igrišča z 9 luknami. Imamo letališče. Imamo krasen športni center Slatina. Imamo živalski vrt Sikalizu. Mislim, kdo pa ima v Pomurju živalski vrt. Ampak vendarle, če odgovorite na vprašanje, kaj boste storili za ohranitev 50-letne tradicije tega? Absolutno je treba to ohraniti. Lastništvo objekta, mislim, da je v lastništvu Save. Torej, vem, da Kegljaški klub odlično dela, da tekmujejo v različnih ligah in tako kot vsakega drugega, ko bom župan, bom sprejel tudi keglače, če imajo kakršnekoli želje in če jim bom lahko pomagal, bom sigurno delal na tem, da to keglišče ostane. Zdaj razširitev sprašuje se tudi, razumem morda vprašanje v tej smeri, okrog bowlinga. Ne? Mislim, da v obstoječi objekt bowling ne bo moral iti. Imamo namreč 3 steze. Ena steza bowlinga, mislim, da ne pride poštev. Je pa seveda za razmisliti, ali bi tudi bowling v Radenci poleg keglaških stez bil smotren. Gospod Lilja, kaj boste vi storili, torej za, pa če je znova citirano ohranitev 50-letne tradicije kegljaškega športa v Radencih? Ja, v Radencih res, tako kot sem že povedal, veliko je individualnih entuziastov, ki so marsikaj počeli po svoji volji, po želji, zelo malo je bilo pomoči od strani občine. Tudi gospod Mitev, na kateri vsi govorimo, živalski vrt, ki je res odličen in je velika dodatna ponudba občine Radenci. Ampak občina Radenci do sedaj je temu človeku ponudila samo to, da je po 8 let čakal na razno dovoljenje, da se lahko širi in podobno. Gospod Mitev od občine Radenci do danes ni dobil niti enega evra in nikoli ni bilo ponujeno, da bi sodeloval v kakšnem razvojnem projektu občine in da bi se vključil v kakšen program, da bi se mu tudi dodatno zagotovila sredstva. Sam seveda nisem bil del aktualne politike in nisem mogel se vključevati in pomagati vse skupaj. Seveda sem pa kot posameznik, kot človek, ki imam tudi svoje otroke v Radencih, naredil, kar sem lahko. Organiziral sem, pomagal organizirati nogometni turnir, pripeljal ekipo od Crvene zvezde iz Beograda. Naredil marsikaj drugega šolskim otrokom U9, U10 v nogometu, ki je v Radencih, ima posebno moč. Jaz zelo z veseljem pogledam vsako tekmo v nedeljo, ki so na nogometnem klubu Slatino. Tam imamo 304. Ampak vendarle, tako kot sem gospoda Šmida prosil, tudi vas prosim, kaj bi za ohranitev kegljaštva naredili? Keglanje seveda mora ostati v tisti ponudbi, kot je, mora se razširiti, mora pa vsekakor biti v novem projektu in moramo se s gospodom lastnikom kazinoja Savo kot lastnikom objekta dogovoriti, tudi z trgovino Mercator, kako bomo s temi objekti, ko bomo naredili projekt obnove celotnega tistega, ali bojo kot zasebniki sodelovali zraven in se vključevali, da bi imeli nove projekte, ki sodelovali zraven v tem evropskem projektu, da bi bili del tega in da bi potem seveda s tem nadaljevali. To pomeni, da tukaj pričakujem pričakovanje, potem sodelovanje vseh teh društev, ki danes to uporabljajo, da so zraven, mi pa bomo dali tisti suport, tisto ekipo, ki si prej rekel, da to obnovimo in da naredimo novo srce, kot bi rekel gospod Emil v Radencih. Povejte mi, kje na območju občine Radenci vidite prostor za nove investitorje, ki bi lahko pripeljali nova delovna mesta, izven seveda turizma in teh dejavnosti? Evo, lahko, če jaz začnem. Moj osnovni projekt,
ki sem se ga vedno želel uveljaviti, je veliki logistični center. Mi imamo na področju Koslavc, na izhodu avtoceste Svete Jurije ob Šavnici, odličen prostor. Gre za prostor, ki je zelo blizu Madžarski, Hrvaški, Avstriji. Tam bi bil lahko center, kateri bi se razvijal za ta logistična podjetja, ki pretovarjajo kamione, ki prepakirajo, ki imajo manjše tovarne. Prav zaradi te povezave, ki je odlična. Sodelovanje z občino Sveti Jurij ob Šavnici, z občino Gornja Radgona, z občino Selnice na Hrvaškem, z občino Čakovcem na Hrvaškem, z gospodom dr. Aleksandrom Majcnem v Bad Radkersburgu, sem že se pogovarjal v tej smeri in oni vsi bi bili želeli, da so del takšnega evropskega projekta in projekta, ki bi, upam, lahko pridobil ta denar, da bi to zgradili. To bi pa seveda za občino Radenc pomenilo ogromno. Ogromno to, da bi končno vse, kar se poslovnosti in industrije priselili tja, občino Radenc prepustili osnovnemu namenu v tisti turizem. In to je tista želja, ki jo jaz imam. In če bom te volitve dobil, bom 60% časa uporabil v ta projekt. Gospod Šmit, koliko časa bi vi namenili privabljanju novih investitorjev, pa tudi iskanju prostora za njih? Torej, kaj se prostora tiče, to so kmetijska zemljišča, tu je v Koslavcih dole. Treba kar nekih stvari narediti, da sploh lahko pride do takšne realizacije. Jaz ne vem, koga bi iz Radenc selili v obrtno cono. Kaj imamo pa mi v Radencih tako strašno velikega? Vse ne rabimo tega, da bi karkoli selili. No, to ste prej, lahko jaz povem, prosim, za kaj sva... Nisem povedal vseliti, jaz sem rekel samo omogočil razvoj novim podjetjem, ki bi se tam postavili. Jaz sem vas poslušal, pa ste rekel, da bi lahko preselili nekatere stvari, ki so zdaj v Radencih in bi se lahko posvetilo pol turizmu. Gospod Šmit, morda se eno vaše ideje, vaš pogled, da se ne boste toliko dotikali tega, kar je povedal gospod Leljak. Ja, pa je že prav, če malo repliciram. Torej, v Gornji Radgoni se bo izvedla akcija, kjer bo obrtno poslovna cona. Smatram, da smo mi sami toliko blizu, ker sam turizem kot takšen, ki ga poudarjamo, ne vem, kaj bomo imeli od logističnega centra. Tam bodo prišli, odišli, se odpeljali, jaz to enostavno v tej smeri ne vidim. Vidim pa seveda spodbujanje gospodarstva na kakšne druge načine z pomočjo odpiranja vrat do subvencij in tako naprej. Torej, novi investitor in nova delovna mesta v Gornjo Radgono, v Radencih pa zgolj turizem? Ne tako. Nisem tako mislil. Imamo tudi v sami zgradbi, ki je občina Radenci kupila, imamo kar nekaj prostorov, ki bi jih ponudil predvsem mladim podjetnikom. Recimo za prvo leto najemnina nula, tisti, ki štartajo od začetka. In pa tisti, ki bi prišli k nam v Radence, torej, da bi najeli prostore, bi jim pa tudi v prvih dveh letih dali za manjšo najemnino, kasneje pa seveda tako, kot treba. In dali ves ostali suport, ki ga potrebujejo strani občine za razvoj. Morda prav glede teh prostorov, ki jih je občina kupila, občinska prava se je preselila v njih. Gospod Leljak, je bila to dobra poteza ali bi vi ravnali kako drugače? Če bi pred 4 leti zmagal, sigurno te zgradbe ne bi kupili. Ta zgradba je tako velika, občinska uprava je pa tako slabo delala v teh 27 letih, da se tako pisanje in tako zgradbo niti ne zasluži. Ampak vendar, občina ni kupila celotne stavbe, tudi tako, drugi jaz so jih kupili. Tako, jaz se strinjam, da je zasebnik kupil zgodnje nastropje, občina je pa kupila dva nastropja. Dogovorili so se na ta način, pač omogočili, da so ta objekt tudi plačali. Sedaj se je pač pojavil problem, da so spodnja prvo nastropje skoraj popolnoma prazno, imajo enega najemnika, ki gospoda Danija Bojneca, ki plačuje 10 evrov po kvadratnem metru, kar je absolutno preveč. Vsi ostali prostori so popolnoma prazni. V dati situaciji, če bi bil župan in če bi našel kupca, ki bi občini povrnil sredstva, ki jih je vložila brez obresti, bi sklical vse noči občinski svet in zadevo vrnil, dal temu novemu kupcu.
nas pa poslal nazaj v tiste prostore, kjer smo bili, kjer je občina tudi bila. Gospod Šmit, to je moje vse skupaj, seveda pa v dati situaciji se pač ne da drugače. Takoj bi seveda z programom Erasmus poskušal dobiti sredstva, da bi te prostore takoj brezplačno predali raznim društvam, raznim podjetjem, ki imajo takšno dejavnost, da rabijo samo eno pisarno. Namreč problem je tudi to, da vsaka pisarna nima svojih sanitarnih prostorov in tudi potem podjetniki niso preveč zainteresirani za take pisarne. Društva naša so brez prostorov, dali bi takoj te prostore popolnoma brezplačno, ne za eno leto, ampak vsaj za 24 mesecev oziroma 36 mesecev, dokler v občini ne naredimo razvojni program na vseh področjih, ki bi potem se ta športna društva in podjetja lahko vključevali. Seveda pa to, kar je gospod Emil povedal, da se bo naše gospodarstvo naslanjalo na Radgono. Vam pa bo pa lahko replicira na mojo izvajanje. Mislim, halo? Oba sta se odzivala en na drugega. Oba dva sta se odzivala en na drugega, pa prepustite prosim meni, da vodim ta pogovor. Pa vprašanje izvolite za vas, gospod Šmit. Ja. Bi vi ostali tej občinski stavbi, bi jo kako drugače izkoristili? Začel bom takole, ne? Zanimivo, da gospod Roman Leljak pa tu ni za nakup te stavbe, ker običajno oziroma vse, kar poslušam, so veliki in megalomanski projekti. Ta stavba je res velika, ampak za 333 tisoč evrov, koliko je koštalo to občino, se meni zdi ta investicija zelo dobra. Ravno iz tega vidika, kot je že sam povedal in se pa strinjam z njim, da je pa za društva potrebno urediti prostore. Vsa društva ima v glavnem ta problem, da nimajo iz svojih prostorov in tudi tukaj bo moja naloga, da jim damo mesto, da se bodo lahko udejstvovali v teh prostorih in teh prostorov je res ogromno, lepi so in resnično brez kakršnega koli kančka sramu lahko tisti od naj dveh, ki bo župan, pripelje goste v občinsko upravo in pokaže, konkretno smo pred kratkim sejno sobo razglasili za sejno sobo naših dveh častnih občanov, gospoda Logarja in pa gospoda Koviča. Tako da jaz sem absolutno zadovoljen z tem nakupom, ker je bil z finančnega vidika zelo dober nakup. Povej, morda, če se premaknemo naprej, ker za precej razburjenja je poskrbela namera enega izmed podjetnikov občini Radenci, da bi tam postavil krematorij. Če se ne motim, sta pa si tu vendarle enotnega mnenja. Prosim, da to vprašanje preskočimo, ker je nesmiselno. Krematorija v Radenci nikoli ne bo. Res, absolutno se strinjam, to ne sodi v turistični kraj. V štartu se je meni začela zdela ta ideja zelo zanimiva, žal pa resnično v turistične kraj, kot so Radenci, to ne sodi. Povejmo še nekaj morda o tem, kako ustvariti pogoje, kje jih najti pogoje oziroma kakšno zemljišča, prostor za mlade družine, da bi jih zadržali v domačem kraju. Čeprav, statistika pravi, da v zadnjih 10 letih približno število prebivalcev v Radencih ostaja enako, dobrih 5000, verjetno sicer tudi na račun doma starejših, ki obratuje v Radencih, pa vendarle. Torej, kako zagotoviti za mlade pogoje, da bodo ostali in ustvarili v domačem kraju? Ja, hvala za to vprašanje. Največji problem v Radencih je ravno ta perspektiva programa, ki ga za mlade v Radencih nimamo. Nažalost, mladi so bili prepuščeni svoji družinski navezavi družinam in tako, kot so se družine uspele pripraviti na njihovo življenje, tako se je tudi izvajalo. Mi smo sosednja občina, ki meji na Avstrijo. Mladi se v večini odločajo za delo tam. Skozi to odločanje, da delajo tam, se odločajo tudi za življenje v Avstriji in mi tukaj na obroke umiramo. Problem tega je, ker nismo dobili, v Radenci nismo naredili programa, projekta izgradnje novih
hiš, blokov in ostali, ki bi bili namenjene izključno mladim družinam in dajali subvencije v tej smeri, pridobivali sredstva in dajali subvencije, da bi našli razlog, da živijo v Radecih. Tukaj smo popolnoma padli v teh 27 letih in smo na njih popolnoma pozabili. Tukaj je to je potrebno spremeniti. Ne to, da človek ne gre delati v Avstriji, zakaj ne, delo je danes prosto in je potrebno, da se izmenjujemo. Ampak moramo zagotoviti, da ti ljudje prihajajo domov zvečer, da tukaj živijo. Seveda, tukaj imamo problem tudi državne politike, ki te ljudi potem z dodatnim obdavčevanjem na nek način silijo, da živijo tja, tam. Se pravi, to so problemi in tukaj je tisto, kar pa občina Radenci mora začeti delati in najti vizijo razvoja za mlade. Je to brez kakšna tega sprememba prostorskih planov, zagotovitev zemljišč za gradnjo? Seveda. Glejte, občinski prostorski načrti se delajo stihijsko. Celo smo tako daleč, da nekateri zasebniki, nekatera podjetja, ki izkušajo nekaj narediti, si morajo celo sami plačevati spremembo teh občinskih prostorskih načrtov. Čeprav občinski prostorski načrti so vizija občine in strošek občine in ne sme se dovoliti, da katerikoli posameznik, katerikoli podjetje, ki pride, je vključen v ceno te spremembe. In te spremembe ne smemo delati kot sedaj stihijsko po potrebi vsakega posameznika ali podjetja. Mi moramo razporediti občino Radenci in da tukaj bomo gradili hiše, tukaj bomo gradili bloke, z domačim besedami povedani, tukaj bomo pustili prostore za turistične. In vsak, ki bo prišel živeti v Radenci, bo točno vedel na osnovu načrtov, ki jih imamo zgrajeno, kje in kako se lahko umesti v našo mesto. Gospod Šmit, kako bi vi izboljšali pogoje, da mlade družine ostanejo, da se življenje ustvarjajo v Radencih? Jaz moram povedati, da obstaja v občini Radenci mladinsko društvo Vrelec, ki izjemno dela. Od prireditev, naj samo omenim rekreacijo in Radensko noč v mesecu juliju, tudi drugače se družijo, so zelo aktivni, so inovativni in tukaj je mladim treba dati prostor. Se pravi, spostavitev mladinskega centra, ne, ki bi podeloval. Tako smo si zadali v okviru javnega zavoda, kar bi pa pomenilo, da je tudi možnost zaposlitve za kakšne mlade. Možno je več lokacij, ki jih imamo v mislih, vendar najprej se bom pogovoril z mladino, da mi sami izrazijo svoje želje, kako si zadevo predstavljajo in šele na to bomo šli skupaj v to reševanje. In skozi to želimo sprožiti postopek za pridobitev certifikata mladim prijazna občina. Seveda okrog vseh zadev, da se tudi mlade družine preselijo k nam, da jim damo pod ugodnimi cenami gradbene parcele in tako naprej, da bodo res se vračali v Radence, se tam lepo počutili, da bodo radi prišli v kraj, kjer tudi čez vikend, ko ne bodo v službah, kaj doživijo in imajo kam iti. Morda imate konkretno v mislih, kakšna območja predvidena za stanovanjsko gradnjo, za zagotavljanje teh pogojev, ugodnih pogojev za gradnjo, kot ste dejali? Ja, na Kapelski cesti se že pripravlja občina dela na teh zadevah. Jaz čisto ne morem trditi, ker nisem bil vedno z njimi, ali to delajo počasi ali delajo stihijsko. Vendar se že pripravljajo komunalno urejene parcele, ki bi lahko šle v odkup. To je pa za gasilskim domom v Radenci. Naš pogovor se, naše soočenje se približuje koncu, pa vendarle povejmo še nekaj o delovanju občinskega sveta. Vaša lista, gospod Leljak, je dobila, mislim, da 4 občinske svetnike, SD jih je dobil 3, ampak vendarle to razmerje moči verjetno ne bo odločilo, potrebni bodo dogovori z drugimi političnimi opcijami, z drugimi občinskimi svetniki. Gospod Leljak, imate že sklenjene kakšne dogovore? Jaz sem zagovornik tiste politike, ki pravi, da pred samimi volitvami se ne bom dogovarjal z nobenim. Gre za to, da vsaki takšni dogovori, kot se daj za drugi krog, pomeni, da moram že naprej ponujati neke funkcije, na katerih sploh nisem upravičen, ker niti ne vem, če bom tam izvoljen. Ponujanje funkcij za to, da te nekdo podpre, se mi zdi za lokalno skupnost nesmiselno, ker s tem pridobivamo slabi kader, ki bo upravljal občino. Moje je in tako, ko so se tudi mnogi
proti kandidati v prvem krogu odločili, da ne bojo podprli nobenega. Se mi zdi še najbolj zrelo razmišljanje ljudi, da pač pustijo volivcem, da se sami odločijo. Seveda podpora pomaga, menim pa, da so ljudje toliko zreli in vam povem, da občani Raden so in sem prepričan zagotovo, da se bojo odzvali na volitve po svoji presoji, z svojim razmišljanjem in v upanju, da se bo nekaj v Radenci dejansko spremenilo. Nihče od mojih svetnikov nikoli ni bil do sedaj v občinskem svetu, gre za mlade ljudi, ki komaj čakajo, da se dokažejo. Jaz bom tisti, ki bom veliko podporo in pustil, da se občine res razvija. Bo morda tudi v tem mandatu prišlo do kakšnega presenečenja, tako kot v zadnjem mandatu, ko sta torej dva občinska svetnika civilne inicijative Radenci, ki ste jih vodili takrat, odstopila ali bodo ostali v funkciji? Ne, kot sem že v samem začetku tega soočenja povedal, nikakor. Lista Romana Leljaka, ki je tudi nosila tako kot ime, nismo se skrivali za nobeno politično stranko oziroma drugim imenom, bo ostala. Tisto, kar se je zgodilo pred 4 leti, je bil problem, da pač predsednica občinske volilne komisije ni hotela ponovno prešteti glasove, čeprav vemo, da je na enem volišču pa odredila ponovno šteti in tam je bilo razlike za 51 glasov. Tega poročila niti ni predstavila občinskemu svetu. Kot posledica tega sem pač povedal, da se mi takšne politike ne gremo in ker smo bili v manjšini, imeli smo samo 2 od 16 in ker sem vedel, da tretje volitve morajo biti, ker nismo volili krajevne skupnosti zaradi napake občinske uprave, sem se odločil, smo se vsi trije odločili za ta korak in mislim, da nismo naredili občini Radenci nobeno škodo, ker tudi, kot sem še tretjič danes povem, volitve bi takrat morali biti, tudi če bi mi ostali v občinskem svetu. Gospod Šmit, če boste postali župan, kako si boste zagotovili podporo občinskega sveta? S povezovalnostjo. Torej, za razliko od mojega protikandidata, mene so podprli nekateri iz prvega kroga, torej Lista za zdravje in šport, Desus z gospodom Dragutom Kocbekom, Lista gospoda Jožefa Toplaka in pa Slovenska ljudska stranka. Enako velja za mene. Absolutno nobene obljube nikomer nisem dal in je tudi niso prosili. Noben od vseh teh, ki sem jih naštel, do danes ni prišel do mene ali kakorkoli poskušal me nagovoriti za to ali drugačno funkcijo. In zato smatram, da ko bom župan, da ne bom imel težav s sestavo občinskega sveta. Če ne bom župan, pa želim enako tudi seveda sogovornikov, kajte na lokalni sceni politika ne bi smela biti odločujoča in ko bom jaz župan, sigurno tudi ne bo. Pa morda v tem kontekstu tudi še zadnje vprašanje, pa prosim za kratke odgovore. Gospod Šmit, vi bili pripravljeni v primeru, da boste vi izvoljeni gospoda Leljaka imenovati za svojega podžupana? Ne, nikakor ne. Pa še vi, gospod? Bi bil pripravljen. Ne bo to primeren? Vsakdo, ki ima izkušnje, Emil seveda jih ima. In tudi, če bi našla v nekem projektu skupne ideje in če bi to naredil kot v funkciji podžupana, zakaj pa ne, z vsakim lahko sodelujem in nobenega ne zavračam. Tako, upajmo, da smo tistim neodločenim volivcem v občini Radenci vendarle vsaj malo olajšali odločitev to nedeljo. Zahvaljujem se vama za sodelovanje v tem našem soočenju in obilo sreče v nedeljo. Hvala, srečno. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci. Hvala za pozornost. Nasvidenje.